Stanovanja v starih mestnih jedrih so marsikomu privlačna zaradi svoje zgodovine, duše, lokacije, odličnega arhitekturnega potenciala in še česa. Praviloma pa njihova obnova ni ravno mačji kašelj, saj pred lastnika in arhitekta postavi nemalo izzivov in omejitev. Ampak ekipa oddaje Ambienti vseeno za vas izbrska najboljše primere in tukaj je eden iz ljubljanskega mestnega jedra. Hiša, v kateri smo, ni ravno mladenka. Kmalu bo dopolnila 100 let. Vendar stanovanje v njej po domiselni prenovi nudi vsobivalno udobje in estetiko sodobnega časa. Gospa Marjetka, načrtovali in vodili ste prenovo tegale staromeščanskega stanovanja, ki pa že ima neko svojo zgodbo. Povejte mi, kakšna je zgodovina tegale prostora? Kar dolga zgodba je. Stanovanje oziroma stavba je bila zgrajena po Prvi svetovni vojni. Stanovanje je bilo v 80-ih letih spremenjeno v pisarne, pred kakšnim letom pa zopet spremenjeno po prenovi v bivalne prostore. Stare kose pohištva, ki so bili od vsega začetka že v stanovanju, nismo izločili. Ob temeljitem pregledu sva z lastnikom pustila 3, in sicer mizico, kovano mizico z marmornato ploščo, ki se nahaja v osrednjem prostoru, in pa omaro ter pisalno mizo z stoli, ki so v spalnici. Zelo zanimiv se mi zdi izbor tapet. Vsaka soba ima eno steno v nekoliko močnejšem vzorcu, tapeta, ki malo bolj glasno govori. Tukaj so prostori odprti, veliki, visok strop je in tapete naredijo prostor bolj všečen, bolj topel. Je pa tako, da so tudi enobarvne tapete tukaj. Če pogledava tole steno, je v bistvu zgodba, ki se nadaljuje iz te pisane s potiskom cvetlic in zelenja. Torej, preden vstopimo v posamezno stanovanje, da je že hodnik skrbno urejen. Ne, da se začne šele za vrati, ampak že malce prej zgodba o prenovi. Veste, pravijo, da je vhod podoba stanovanja in stanovalca. In tako lepo je vstopati v nek prostor, ki ti že da sluta, da boš še v nadaljevanju doživel nekaj lepega. Tako sem se odločila ta ozek hodnik malo optično tudi povečati z raznimi obrobami, ki so okras in hkrati naredijo prostor bolj razgiban. Vodi pa tudi, iz tega hodnika se gre tudi v druga stanovanja, tako da je ta predprostor skupen polepšan za vse. Kako ste prišli do 2 kopalnic? Kopalnice v bistvu tukaj prave ni bilo. Bilo je eno majhno stranišče in en majhen prostor, kjer je bil en mali tuš. Po prenovi smo naredili pa 2 kopalnici, in sicer eno v osrednjem prostoru, ki je nenavadne oblike, zelo podolgovata, ampak v njej je vse tako kot v kakšni bolj prostorni. Ker je pa spalnica zelo udobna in tako smo se tudi odločili, naredili še kopalnico z WC-jem v spalnici. Eno posebno eleganco poudarjajo zavese. Zavese se mi zdi, da pri sodobnih arhitekturah ne tolikokrat visijo kot izvisijo. Vi ste jih pa, hvala Bogu, umestili v prostor. Res je, zavese so bile včasih v vseh meščanskih stanovanjih, bile so okras. In ko sem jaz ta prostor začutila, sem videla, da brez zaves ne more biti. Zato sem tudi tukaj se odločila za sicer zavese, ki so barvno usklajene, niso moteče, naredijo nek okvir prostoru in bolj gospodsko stanovanje. Spalnica je dobila največ zapuščine, zato je bilo treba pridih modernega izbrati seveda pri postelji. In jaz sem se odločila za box spring posteljo, ki je zelo udobna, tudi sicer jih zelo priporočam, predvsem zaradi višjega ležišča in s tem omogočenega boljšega in lažjega vstajanja s postelje. Gospod Marinšek, box spring, kaj v resnici to pomeni, za kakšne vrste postelje gre? Gre za postelje, ki so v zadnjih letih izjemno moderne po vsej Evropi. V celoti so oblazinjene, kar pomeni, da ni viden noben lesen del. Sestavljene so pa iz 4 tipičnih sestavnih delov. Škatla spodaj, ki se imenuje box, od tod ime box. In v tej škatli so bili včasih samo vzmeti, tako so dobile ime box spring. Na ta box, ki je spodaj, se doda ležišče in na ležišče vedno pride tako imenovani toper.
Zraven pa je vedno vključena tudi vzglavna stranica, ki je v isti barvi kot celotna postelja, se pravi tako boks kot ležišče in stranica so v barvah oblazinjene v celoti, postilja pa se samo še zgornji del ležišča, imenovan tudi topper. Proizvajalci delajo box spring postelje običajno bistveno više, kot so običajne, ker če si predstavljate ležišče vstavljeno v okvir, ki bi ga zelo povišali, ne bi izgledalo lepo, medtem ko box spring, višji ko je, lepše izgleda. Še ena dobra lastnost box spring postelj pa je ta, da so dovolj dvignjene od tal, da spodaj brez težav posesamo oziroma da se sprehajajo robotski sesalniki in tako je skrb, da se bo spodaj nabiral prah odveč. Kaj pa, če se stvar umaže? To je pogosto vprašanje vseh ljudi, ki vidijo oblazinjeno posteljo, ni lesenih delov, lesene dele lahko očistimo, kako bomo pa oprali tekstilne dele. Brez težav, box spring se lepo preobleče. Običajno imajo vsi boljši modeli prevleko narejeno na ježka, kar pomeni, da ne samo če se omaže, čez 5 let recimo ali pa 10, ko se človek naveliča barv v spalnici, preprosto zamenjamo kompletno barvo postelje in to zelo hitro. In če tale vrhnji del pogledava, a se ta med spanjem kaj premika, ne? Precej je tanek, glede na spodnji del, a to pomeni, da bom jaz med tem, ko se bom po noč premikal, se znašel naenkrat na tleh. Ja, dober pomislek. Včasih je bilo res tako. Te zgornji deli ali tako imenovani topperji so bili včasih samo položeni na ležišče in dejansko pri kakšni bolj živi akciji v postelji se vse skupaj to lahko premaknilo. Moderni box springi pa so narejeni tako, da imajo v bistvu ta zgornji del ali topper pritrjen na ležišče in to je zdaj sestavni del ležišča. Hkrati pa, ker je pritrjen na tak način, da imamo tukaj gubo, je izjemno preprosto postiljanje. Torej, veliko sva povedala o estetiki takega ležišča, ampak kakšna je kakovost spanja na box springu? Ja, poleg estetike ljudi res večinoma zanima kakovost spanja. V takšno ležišče oziroma takšno posteljo se da vgraditi dejansko kakršnokoli ležišče si kupec izbere. Lahko je notri vzmetnica, lahko je noter ležišče iz lateksa, iz pene, lahko je celo vodna postelja. Vsak od partnerjev ima lahko svoje ležišče, čeprav je to zgleda kot ena celovita postelja. Dejansko si vsak od partnerjev lahko izbere ležišče, ki njemu odgovarja, na katerem bo preživel 1/3 svojega življenja in če jo bo dobro prespal, bosta preostali 2/3 čudoviti. Ampak ali eleganca pa ekskluzivnost, kot v primeru takelega stanovanja, nujno zahtevata tudi visoko ceno? Moj nasvet je, da se v kopalnice, kuhinjo, inštalacije vloži malo več. Tukaj ni treba šparati. Za končno podobo, za dekor, slike, morda tudi kakšen kos pohištva, se pa da dobiti tudi po dostopni ceni.